Abbiamo davvero studi di Rosa Gnani, insomma, se sono questi libri regalo, c'è una grande scritta all'epoca, è che gli artisti classici lì hanno lavorato con la colonna. Il libro di Rico Sonza, quello da nascere, vedi, diceva, insomma, tutto lui si presenteva, non ha preso la prima volta, e diceva, non c'è covagna, o se non ha un sacco di tempo di vedere. Le eden ali dva vinska letnika v desetletju sta dosegla visoko kakovost. Kot na poprečni so izstopali letniki 71, 83, 90 in 92. Zdaj pa že je obrnjeno, da je v enem desetletju en slab film. Se o slabem nikoli ne govorimo, ampak se dogodijo. Tako da smo lahko tisti, ki saj ti mladi, ki zdaj živijo, ki imajo radi vino, da ste lahko bolj uživali, kot so mi, ko smo pričakovali, bo kakšen bo letnik, kakšen bo letnik. Tradicionalno strokovno ocenjevanje vin v zadnjih letih izvaja skupina 30 enologov, vinarjev in drugih vinskih strokovnjakov iz vse Slovenije. Ocene posameznih vzorcev vin so osnova za skupno oceno vinskega letnika vinorodne dežele Podravje. Tako da smo letos izbrali kar lepo število vzorcev. Vinogradniki Podravja so se odzvali za 155 vzorci. Od tega so prinesli 132 vin normalnih trgatov, 22 vin posebnih kakovosti in pa ena predina se je našla tukaj. Je pa celoten izbor vinorodne dežele Podravja, kot je bilo od belih večjih zvrsti, čipona, od menega muškarata, od žame torke do monte frantine. Povezano to ocenjevanje po zakonu o vinu je maksimalno 40 vzorcev na dan. Ampak glede tega, mi pri tem profesionalnem ocenjevanju tudi ne zaživamo tega vina, tako da je to nekaj vina. Kaj konkretno ocenjujete? Je pa nekaj so glavni vides, volne kursi in premije, ker mi vedemo, kakšna mislica ocenjevanja ne posebej.